Jo, folk, evo nas, dobrodošli v prvo epizodo The Game podcasta. Z mano je moj prijatelj, bivši soigravc, oče, mož, pa lobi še naštevil. Nejc Vidmar. Nejc, čau. Ker veste približno, o čem bo govora v vseh teh epizodah, oziroma pač v podcastih, bom kar presekal let, pa te bom iz prve vprašal, se pravi, kakšno mnenje imaš glede stavka oziroma povedi, samo s trdim delom se da prije do uspeha, oziroma trdo delo pripelje do uspeha. Kakšno imaš, se pravi, iz svojih izkušenj, iz svoje karijere, iz družine, nasplošno do zdaj, kakšno imaš mnenje oziroma izkušnje s tem? Ja, meni je kar to neko vodilo, tekom moje predvsem karijere in tudi v lajfu, konc konca. No. Pač vsem zmeram si rečem, pač, da probam narediti v bistvu vse v tej smeri in da nisem odvisen od drugih, da pač na konci ne učitam nič, rečem, ok, dal sem max, aj to, a sem zgubil ali zmagal. Tako da ja, trdo delo, sploh, tako, kaj gledam nazaj, ja, bi mogoče še kdaj, še kakšen korak več, ampak lej, ne obžalujem ničesar, samo tako, kaj pogledam nazaj, mi je res, bil sem tako naprej, tako mladim, svojim otrokom, hočem pač to predati, da je vse en trdo delo, čim manj izgovorov, gledati prvo pre sebi, pometati pred svojim pragom in politi naprej, spravim, delo je pa, ja, praktično, lahko si ti talentiran, se mogoče sliši, ne vem, taka floskula, ampak talent, ja, super, lahko si talentiran, ampak na dolgi rok ti ne bo pomagal sam talent, ja, kakšno lahko zmagaš, pa tudi kakšno sezono, dobro, ja, še, če ne delaš trdo in pravilno, slej, ka prej pridejo, rekel, take prepreke, ki jih težko preplezaš, tako da ja. Trdo delo je res, zame je res eno tako, eno izmed prvih vodilno. Ja, ker kle sem, pol sem si tudi napisal, pol nasleden, se pravi, ali trdo delo, ali talent, ali oboje. Ker fulkrat vidim te, ne vem, Lionel Messi ali Cristiano. In to je tipičen primer, ne. Pač Cristiano, ok, valjda, je talentiran, ampak on je hard worker, Messi tudi, ampak se po mojem mnenju zdi, da je bolj talentiran, kot se pač tudi vidi na igrišču, ne, če smo že iz vidika nogometa, ampak jaz bi rad tako iz vidika življenja pa to, ker na koncu talentirani smo vsi za nekaj, ne. Yeah. Jaz sem ful pristaš tega, da vsak ima talent oziroma je dober, najboljši v nečem. Ampak če tega ne izpolnjuješ vsakodnevno konstantno, se na tako, kot si rekel, na dolgi rok zgubiš na koncu. Mislim, zgubiš. Zgubiš, pregoriš, karkoli, ja, a veš, kako je. Zdaj jaz, ko se zdaj iščem malo, ker sem trenutno rekel, na tej točki, ki moram trenirati, pa v bistvu nimaš nekega konkretnega cilja. Jaz mislim, da najbolj važen je, da imaš ti nek konkreten cilj. Da imaš ti cilj, da si vsak dan, mislim, daš ali na papir, ali pa to, ali pa ne vem, dolgoročne cilje, kratkoročne cilje, če je to enodnevni cilj, v bistvu za ta dan, kaj boš, s tem, da rasteš, ne, da vsak dan rasteš. To je, se mi zdi, če pa ti samo živiš, je pa, mislim, to je pa res eno neko popreče, ki, ja, jih velika rekel, večina ljudi tako živi. Jaz pa strmim k temu oziroma probam, da tudi, tako ga zmeram, prenašam to na svoje otroke, ja, z njimi je zelo težko, kdaj, mislim, je vsak dan so res izzivi, vedno znova, ampak ja, treba jaz, pravim, predvsem imeti ta konkreten cilj, no. A je to v športu, a je to v življenju, ali je to, jaz mislim, da si premal in ga nekako meriti, pol tudi z delom, če si zadaš nek cilj, boš naredil vse. Sej ni nujno, da ti bo zmeram rata. Ja, ja. Samo moraš pol nekako neko mero, oziroma nekako tudi znati zmer to, če ti je ratal. Če tega nimaš, pol, ja, lahko imaš ti cilj napisan, ampak ta cilj bo vedno sam nek cilj. Moraš ga tudi, delati te korake. Se strinjam. Se pravi, prej si bojeno, da kontriraš poprečnosti. A bi lahko rekel to? A se ti zdi, da je to, kar si rekel, da je večina ljudi živi, se pravi, iz danes na jutri brez nekih ogromnih, mislim, ne ogromnih ciljev, vse že lahko je cilj ful mejhan, kako si rekel, da ga zjutraj narediš, pa če ga ne narediš, pa če ne. Bi rekel, da kontriraš poprečnost. Ja, mislim, vse tudi moja življenjska pot me je pripeljala do tega, ne sem šport, jaz kot mi rekel, mejhan otrok sem bil tako živahen, da niso vedeli, kaj bi z mano naredili v šoli, tako da je bilo tako res naporno, tako za tiste, ki niso znali z menoj, je bilo res naporno, verjamem.
Ampak ja, jaz sem imel tisto way out, tako bom rekel, je bil ta šport. Jaz sem že kot 5 let star otrok, pa ne vem, 7 let, 8 let, ko sem bil že v osnovni šoli, na začetku sem rekel, kaj imaš tisto list papirja, kaj boš, ko boš velik. Pri meni je bilo pač športnik. Zdaj, ja, ja. En let je bil basketaž, drug let futbaler. Jaz sem nogometom sem začel šele pri 13-ih. Ja. Tako, trenirati. Redno, ja. Redno, prej smo ga pač vsak dan igrali, ampak ampak jaz sem pri 7 letih sem bil odločen, moj job bo šport in zdaj bom naredil vse. Ja, in pač zato ne moreš biti povprečen. Jaz sem tudi zdaj, ker rečem, bi rekel, če bi se odločil pa za judo, pa verjamem, da bi, ne vem, ok, tam ni taka konkurenca, sem spoštovan, kot recimo nogometu, ampak bi nek cilj, recimo za mene bil neka olimpijada ali pa kaj tazga. In to jaz verjamem, da z nekim mindsetom bi lahko... Je mogoče. Je mogoče. Če si to res želiš, če v tem uživaš, kar v pa če daš vse v to, dejansko, ja, če posvetiš. Če temu sediš, ja, z malo sreče, z malo tega, ampak sreča, se pravim, je treba zvati in pol pridejo tudi rezultati. Ja. Največ, se strinjam. Največkrat se mi zdi na teh korakih potem zgubijo ljudje pri ustrajanju. Veliko ljudi potem tle pade. Kavit, ja, ja, točno to se strinjam in to sem fulkrat omenil tudi v svojem kontentu, da na koncu motivacija imamo vsi. Motivacija je na začetna, ja, ratelj mi bude, gremo, imajo vsi, ampak pokaj enkrat pride, ne vem, ali do prvih rezultatov, ali do prvega poraza, a veš, da ti nekaj ne rata, pa to obupaš. In potem si tako, nisem je zato in greš probati nekaj drugega. In ti nikoli nisi v bistvu sploh probu, da ti rata. To, da probaš ti na začetku prvi mesec, to ni nače. Jaz imam ful občutek, da, koliko si rekel, pač ustrajnost je ključ, bolko pa karkolno, pač ok, trdo delo, ja, ampak lahko delaš malo manj, da ni fulno hardcore shit, ne, skos, da delaš malo manj, ampak če si konstanten, stari, na dolgi rok. Ja, mislim, mora ti ratati, no, pač ni vprašanje, bo ali ne bo, ampak sam kdaj. Jaz sem, mislim, ful imam tako mentaliteto, no, tako da to je se strinja na to, tudi, kaj si rekel, no, da česarkoli bi se lotil, ja. To je edina, ja. Možeš sam imeti tisto stvar, za katero si zadal ta cilj, imeti rad, ker če delaš to zaradi, ne vem, tega, da bi pač, ne vem, sam, da delaš, a pa da zaradi nekoga drugega. Velika te problem, pač pol nekateri delajo to, ne vem, odkud otrok, zaradi staršev, zaradi tega. In to ni cool, ne, in treba je prisluhniti sam sebi, v čem uživaš, če je to, kaj se vem, kuharija, pa v kuhariji deli, pa rasturi v kuhariji, pet na to. Pravim, ni pravila. Ja, sam pač ne smeš, sem rekel, delati zaradi nekih drugih ciljev, mora biti res nek joy. In ja, to je pri nogometu, recimo, sem ga takrat najdel in me je nogomet nekako vrnil to spram. Imaš pa ja, pride pa tudi primeri, ko ti ne uspe zaradi kakšnih drugih razlogov, ampak generalno gledano, jaz mislim, da če imaš neko stvar tako rad, pa res delaš s takim nadihom, se strinja, ni druge, kot da ti bo uspel, ali tako ali drugače, sej pravila ni, lahko si za enega pomeni uspeh, da si osvojiš, ne vem, ligo prvakov, za enega pomeni, da si osvojil drugo ligo. Ja, ja, spravim, to ja, ja, ni točno meri, to, točno zdaj to, sam, da imaš ti, da si ti notri enjoy, najdeš, to je najvažnje. Pa zato, ka vem, ker sem tudi jaz pač fuzbol igral, pa sem bila kar nekaj cajta svoje gravca, si name pustil nek vtis, pa mu enkle napisan, ta vprašanje oziroma trditev sem toliko razišlišil, da mi gre, da imam že, nogomet je preveč plačan šport. Yeah. Kakšno imaš ti, pazi zdaj, jaz imam tako, oziroma najprej ti pove, kakšno imaš ti mnenje glede te trditve, pa tako overall, ne samo pust Slovenija itak, ampak cel svet, nogomet na splošno, kakšno mnenje imaš o tem, da je to preveč plačan šport? A bi se strinjal s tem? Mislim, tle sploh ni, a se strinjaš ali ne. Na koncu je v bistvu market oziroma trg, tist, ki plača to. Ne? In ja. To pomeni, to so televizijske pravice, to so sponzori, to so gledalci, konc koncu, ki pogledaš, kdo v kontinuiteti največ napoln. Sej pridejo, ne vem, kakšen šport, kdaj pa kdaj je blizu, ampak ja, gledano, generalno gledano pa kaj cel svet igra, kaj cel svet gleda. Točno to. Od najbolj zakotnega kraja, ne vem, v Afriki do Azije in to se nekje mora poznati. In zdaj, ja, je pa dejstvo, da so pač plače astronomske, da je to že, ampak ja, na koncu, mi smo tisti, oziroma tisti feni, ki plačajo vstopnice, ki pogledajo tekmo, s tem v bistvu ti njega plačuješ. Yeah. In jaz, zdaj to meni sploh tisto nesmiselno se pogovarjati, v smislu debatirati z nekom, ja, en bo, ga mu lahko povem tako stvar, pa ga nam prepričal, ja, vem pa, da je
da je težko, mi se soočamo s takim pritiskom, ampak mi smo na nek način, kaj nek gladiator, si prideš tja, nekdo pride te gledati, te gleda pol sveta, frustracije ven, razumeš, da pa ti ne smeš zajep, po domač povedano, veš, in je. In ni enostavno, vem pa, da tudi nobena služba ni enostavna, greš v, ne vem, rudnik ali pa v neki fabriki delaš, ampak je z tega vidika drugačne, gledate cel svet, je pa, spravo, vsako delo je hvaležno, ampak na konc trg je tist, ki bo dal ven in ki bo dal v bistvu in ja, nogomet je v bistvu nek na vrh te piramide, ker je, ker ima tok in tok tega, bom rekel, kapitala zadnji. In tle, to je zdaj, a kdo plačan, ne, na konc si plačan, to, ker te, se un, ki te plačuje, te ne bo dal, mislim, redko kdaj si bo naredil, ni tok neumen, da te vplačal, kolikor več, kolikor manj. Minus, ja, koliko, da bi šel na minus, v bistvu, ja. To je to, no. Se strinjam, no, vse tako odgovor, ja. Ni neki debate, sploh, ja, en, ki pa se ne strinja s tem, se pa ne znam strinja z marsičem. Pa moloh, ja, točno to, točno to. Ker tudi velikrat sem slišal pol, a veš, točno taki ljudje, kaj to težko razložiš, dve uri brca žogo na dan, pa je to. A je to, pač, ker to ni res in to je ful težko nekomu, ki nikoli v življenju ni profesionalno igrono, ali nogometa, ali bilo kaj, kar je profesionalnega, da imaš ti na papirju, pač, pa da imaš nek cilj, tako, kaj si rekel, ni samo dve uri. Je praktično cel dan. Če tako gledaš, pač, pa ne glede na to, da trening traja, ok, ura pa pol, dve uri, kakor kol. Eno uro prej moraš biti tam, ura pa pol prej. Kaj moraš jesti, koliko spiš, s kom se družaš, kaj delaš po treningu. Ja, veš, ne, take stvari, pač, ampak to folk ne. Mislim, definitivno je tle, pač, so te stvari, koliko si naštel. Pa to moraš vedeti, še preden postaneš ti profesionalec, ja, no. Se to začne že, ne začneš ti trenirati večina, pač 15-ih, 16-ih, ja. Jaz sem dost pozen s 13-imi, ampak večina jih trenira pač tako, ne vem, 7-ga, 8-ga leta in to so, potem ja, jaz sem imel, ko sem bil jaz v srednji šoli, tam 15, 16, pač normalno otroštvo je bilo, tako gremo, ne vem, pač na dopust, oče me enkrat, ki je bil vodič, hotel vzeti na neko turo z njim, ki so bile šolske počitnice, ne. Pa sem jaz rekel, ne, oče, smo važno tekmo, ne, takrat smo Slovanom igrali, pač je bila cela za Ljubljano, je bilo to pod Slovano ali proti Olimpiji igrati, je bilo neki wow. In sem rekel, ne, le, jaz pač bom in to so te stvari, ki se odrekaš, že celo otroštvo, jaz sem pol tisto v srednji šoli, sej sem znal tudi uživati, pa smo hodili žurati, pa to, ampak je bilo pa vse, naslednji dan trening, naslednji dan tekma, sobota, nedelja, že to pač od, ne vem, takrat, ko začneš to trenirati in to so vse stvari, ki pač, ja, en mosto tudi, ja, to je, vsi si uživil tem, ja, sem uživil, ampak to pomeni, jaz sem imel vikende, že praktično, jaz nisem imel, a pa zdaj, tudi zdaj, ko imam družino, zdaj je prvič, da sem v karieri na tej točki, ki sem trenutno brez kluba in imam frej, vikend, pa lahko malo se prej, to je bilo vse podrejeno nogomet in družina, ja, dobiš plačan, zato si jem, nekje boljš, nekje slabš, ampak na konc koncov, ja, čez vikend te ni, imaš ne, v nedeljo tekmo, to pomeni, da boš imel v soboto trening in ti greš sobota, del sobote recimo, nekateri klubi, ki so še bolj organizirani, to pomeni, da greš v soboto v karanteno. In si soboto praktično... Se je bilo tako, a ni bilo tako, pardon, Ja, mislim, v boljših, pa še v večjih sredin, ki imajo denar, je pa sploh to. V soboto greš v karanteno, te ni praktično pol sobote, celo nedeljo, ker imaš v nedeljo tekmo in potem verjetno v ponedeljek zjutraj že je nov teden in je... Pravim, to je jogo, pač to za nekoga, ki ima družino, je zelo težko. Je težko, ne? In to so te stvari, ki jih ljudje pač vzamejo za samo imeno. Ja, se so tudi druge službe, na podobno, ampak ja, tako, ko sem rekel, na konc je daleč od tega, ko greš sam dve uri, ti razmišljaš o futbolu, sploh pa zdaj, ko so pa še te socialna omrežja, časi si lahko duška, v Sloveniji še ni tak problem, ampak tudi v Sloveniji se vidiš, kako je, če gre en znan ali pa športnik ven ali pa kaj, slučajno, ja, narediš, si daš duška, ker še daj malo boljš, po domačem vreden nos, malo slabš, kdo naredi neumnost, ja, sam kdo normalen smrtnik bo padel tam dol, pa nači, bo zon, pa gre v ponedeljku službo, če en to športniku, mreku, ima neko šibko, šibek, neko zadevo se mu nekaj slabo prenese in se mu nekaj tazga zgodi, kakšen kiks, pa ga nekdo posname, lahko to znam ga pomeni tudi konc karere ali pa neko tako stvar, ki se bo težko poti tega bro. In tle so te vse stvari, ki se jaz glih ne bi strinil s tem, da sam dve uri futbala, možeš tudi paziti, kva delaš izven futbala in
Ni to. Pač moraš živeti ta življenje. Ne? Seveda, to je. Pač ni tako, ok, zdaj grem pa na trening in to je to, in pol po treningu. Ne. Pač... Slej, kaj prej se ti pol ustavil, če tako razmišljaš. Tako razmišljaš, na tem nivoju. Ja. Kaj pa recimo, pa zdaj vem, da je od tega, o temu ful govor, ampak te, recimo, pa tudi ful vprašanj sem dobil tako od folka, koliko so pomembni agenti? Oziroma, koliko si odvisen samo od sebe v fuzbalu? To je prvo vprašanje, pa drugo, koliko misliš, da imajo vpliv, ma ne samo agenti, ampak pač ljudje, ki so odgovorni za prestope, za pogodbe, za, ne vem, bilo kaj. Pa so pomembni, no. Pač fajn je, če imaš, mu rekel, agenta, mu je res interes, da ti bo najdu sredino, ki bo dobra zate. Ne. In, ja, nekateri so taki, nekateri bo gledal pa sam na zaslužek in zdaj moraš imeti to srečo, da ne tiš na nekoga, ki ja, ima veze in poznanstva, ki te bo, rekel, in ti bo najdu klub, ki ti bo pisan na kožo za tvoj razvoj. Pač veliko vidiš, to, koliko je teh fantov taletiranih, pa to, pa grejo, pa grejo pr 15-ih, 16-ih, pa so pr 19-ih nazaj, pa vprašanje, če se sploh poberejo pol. Ne. Ja, ja. In ja, je zelo pomemben, da imaš pravega človeka. Bolj je meni tako, pač jaz, ne vem, na teh mestih, od teh mladih fantov se ne bi odločil mogoče toliko hiter hoditi ven. Mi probu, spet ne zostajamo tudi v teh mladinskih selekcijah toliko. Bolj se mi zdi ta preskok pol na člansko ramo. Mladinska šola, člani. Mladinski, tle, ta povezava tle se mi zdi. Tako da, mislim, da fantje v mlajših selekcijah se kosa na teh ražnih prvenstvih oziroma teh kvalifikacijah. Ni to neka velika razlika. Pol se mi zdi, da je pol tist preskok naredijo potem malo večji. In recimo, če že na to temo bi rekel, da prezgodaj hodijo fantje in pač, no dobro, dekleta, zdaj se še razvija s dekleti, ampak je to se mi zdi ta malo. Je pa ja, vsak sanja, če pride nek tak res znan klub, samo moramo vedeti, da ko ga šti v tujino, kot mlad fant, ne vem, 16 let, prideš tja, on pripelje v to selekcijo, ne vem, 40 fantov in zdaj njemu je cilj, da bosta dva, trije prišli, da izplavali v člansko ekipo, da bo zaslužil z njim. Ostali pa, ali so tam nekam poprečil, pa grejo pol niže lige, pa to, ampak zelo malo jih izplava, ne, možeš vedeti pa, da je to ena selekcija, 16, pol 17, pol 18, pol 19 in pol, kar naenkrat ima en klub 300-400 fantov in može biti res, moraš izstopati, ne? Izstopati, da priješ van v nekem klubu. Ne? Tako da v Sloveniji, pa če si res dober, se bo pa mogoče vse okoliko tebe vrtel, vse bojo naredili za to, ne vem, lahko pa tam imaš mogoče kvalitetnejše treninge, težko je reči. Ja. Jaz, če bi izberil, pa nisem imel te izkušnje, da sem šutkovan, bi mogoče probal, pač si bi res probal najboljši možen klub tle za moj razvoj v Sloveniji, pa pol probati, ko pa, se nekaj dokažem, ne? Recimo v prvi ligi, ja, bolj splava. Da bi pol šel. Ni pa pravilo na to. Ja, no, vse zato, ker pač jaz se spomnim tudi recimo, ne vem, ker sem jaz bil, še jaz sem bil v Domžalah kot mladinska šola, ne. Pa je bila takrat pa je veljala za ful dobro, ne, ampak to točno tako, kar si rekel, če greš prehiter, nisi še v bistvu sploh pripravljen na to, veš ti, kad pač fantje naredijo ta korak, oh, zdaj sem pa, zdaj nisi, znači, takrat se šele začne, ne, pač cela pot. In jaz mislim, da, jaz se popolnoma strinjam, da fantje prezgodi odhajajo razen, kakor so izjeme, kot na primer mladi Šeško, ne? Ja. Če se ga lahko dotaknem. Ne? Ja. Pa če jaz sem slišal, da on pri 16-ih bil dve glavi, eno glavo večji, hitrejši, močnejši. In pač pola, to je spet, ne? To je to, kar sem prej rekel, ko smo se pogovarjali. To je eden na kaj, na milijon. Ja, takih imaš, jih ni veliko in tako je treba paziti. Ja, imamo zdaj Šeškota, v košarki imaš Dončiča in take. Ne? Pač to so taki, ki izstopijo iz teh okvirjev, ki pa ni, ne vem, Dončiča, tudi ne moreš reči, da je največji atlet, pa to, ampak le, pa jih vrti v krog. Ampak tudi zato, ker res, on res vidiš, on je dokaz, da če živiš košarko že praktično, če si rojen z njo, lahko marsikaj dosežeš, tudi če nisi najboljši in najhitrejši v tem. Ampak če to združiš v neko, če imaš res neki rad, ni uverni. Glej, on je pač, imamo verjetno skoraj najboljšega košarkaša na svetu, pa glej. Tako da, ja, ampak za vse ostale je pa pač tako, če mogoče tega nimaš, je pa z trdim delom, ne vem, jaz imam, spomnil se zdaj recimo na bivšega soigralca iz Domžal, Skubica. Ja.
ki so bila še tudi v mladinskih, pa kadetskih selekcijah v Olimpiji takrat skup, pa oba dva nisva neki veliki igrala, ampak na koncu sva mi da nekak po moje izune selekcije, ki smo bili pri Olimpiji, kadetih, so oni naredili res eno super karjero in on je dokaz, ko je trdo delo. Ni stopil v mladinskih selekcijah kadetskih, ampak je garal, treniral, delal, res je imel trdo, mislim, res tako pot, pol še v tujini, malo probavil, pa ni šlo, pa je prišel Domžale, pa se je naredil, pa pol v Turčiji naredil res eno super karjero. Zdaj je končal sicer, ampak res, to je samo on je meni živ dokaz, kaj je to trdo delo. Ja, da se da, da pač tudi, če nisi... Da tudi, če nisi najbolj talentiran v nekem določenem momentu, še ne sme biti to zate, okej. Okay. Ne bo mi rata. Pač on je za me živ dokaz tega, kaj se zdelam. Pa imel sem tudi možnost z njim trenirati, pač vem, da je res delavc. No, tako da on je res dokaz, da z delom, s trdim delom, mislim, ne zaslužiš, tudi zaslužiš si lahko res, rekel, tako res lepo kariero in imaš nekaj tega. Ne. Da se da, dokaza se da. Ja, da se da popolnoma. Definitivno. Prej si se dotaknil tele mladinske šole. To imam tudi željo odgovoriti z nekom, ki je malo več, da v fuzbolu česka jaz. Se ti zdi, da je ok, preskok, sva rekla, mogoče malenk, ma ne prehiter, jaz ne bi rekel, da je prehiter, ker v druge po svetu isto. Ja. Ampak se mi zdi, da v Sloveniji mladince, oziroma pač, kaj je to, 18-17 letni fantje, preveč ujčkajo, pa ki pridejo v člane, vidijo, kaj dejansko pravi nogomet. Ker se mi zdi, da, kakor se jaz spomnim iz svojih izkušenj, pač v mladinski ligi, če si zajebil, sej bo. Yeah. Pa priješ v člane, pa na treningu zajebeš, pa te ni več. Yeah. Pa je trening, a ne? Pa se ni nič narobe, da zajebeš, sej sploh ni panike, sam moraš vedeti, kdaj, pa kako, pa zakaj si zajebil, pa če se kaj naučiš iz tega. Yeah. In tako, mladinska šola bi rekel, da je prihodnost v Sloveniji iz vidika mladih športnikov nasploh. Mislim, da ni tle tak problem, v smislu bolj je, da je problem generalno v športu tako, da so trenerji že pri mladinskih, kadetskih in mlajših selekcijah podvrženi sam rezultatu. In je to pač tako, rezultat, mora biti rezultat, če ni rezultata, ne razvoj otrok, ne? Ja, ja. Razvoj igralca, otrok, prvo pač tega otroka, da se razvija, da ni to zdaj neka travma njemu prijetna. Jaz se spomnim, da ja, tako se, ko sem imel, pol že kar, ja, tudi malo strah skuži od kadetskih, mladinskih, tako strah pred neko napako. To, veš, to moraš, tega ne sme imeti mlad, pol sem nekako sam jaz prišel čez to, ampak veliko ljudi ne pride čez to. In tle se mi zdi, da bi mogli biti malo več potrpljenja z vidika, da bi mogli biti trenerji malo bolj zaščiteni, da ni to vse podvržen tem pritiskom samega rezultata, staršev in tako naprej. In tle bi se mogli nekako neko kontinuiteto najdeti, da se pač pusti trenerju določen del oziroma ne vem, leto, dve, da naredi, da se vidi, ok, če res v dveh letih ne se nič ne naredi, pa vidijo, da igralci ne zaduje, pol nekaj ne štima, ampak če pa dve, tri izgubiš zapored, tri zapored, vse se zgodi, pač ful huda ekipa lahko zgubi dve, tri zapored. In da se to pol začnejo že take in se mi zdi, tle se pol naredi tisto, da se pol trener naredi, ne razvija več igralcev, ampak igra sam še na rezultat. To je že pri članih, je tega preveč. Ja, to je. Pa recimo slovenski klubi so odvisni od prodaje igralcev in se nekateri sicer trudijo, da bi razvijali igralce, pa s tem prodajali. In nekateri pa igrajo pa sam na rezultat. Sam, če igraš sam na rezultat, tako pa ne bo noben posebej izplavo, da ti se ne braneš v neki slovenski ligi ali pa tako sam postavljaš, sam ne bo noben izstopil, ne, bojo sicer taktično, bojo lepo zgledal, dobro, ja, mislim, da to ljudje, ki hoče nekoga vzeti, ne išče in slovenski klubi bi mogli malo več na tem delati, da pač, ja, ne glede na rezultat, da je pa kdaj, ali pa kakšno sezono slabša, ampak če to pomeni, da boš ti na dolgi rok 3-4-5 igralce prodal, tako. Moraš narediti neko računico. In se spet vrneva na začetek, ne, na dolgi rok. Ja. Točno to. Povsod, jaz mislim, da je povsod v življenju tako. Ne? In jaz isto, veš, jaz, ko sem začel z osebnim trenerstvom, jaz sem si že iz začetka rekel, Juri, pa tudi Hočevar Matej, ki mi je pač mentor, pa mi je rekel, prva stvar, ki sem ga vprašal, na kaj ne bom najbolj pozoren, vzem si cajt. To je ena prva stvar, ki mi je rekel, pač ne prehitevat samega sebe, vzem si cajt. In jaz pač sledim temu in jaz vem, da bo v roku 5 let se bo nekaj pač poznala. Ne? Zdaj, mogoče
mogoče 10 let, mogoče 15, mogoče se ne bo. Ampak vem, da ne bom prehiteval samega sebe pa svojega znanja, pa probal, mislim, siliti iz nekoga nekaj, a ne, če pač sam zato, da bojo rezultati, pač itak, ne, ne. Itak. Tako da, pač na ta način, no. Neč v lifeu ne gre, tudi v življenju. Ja, ja. Ne gre, neč ne gre čez. No, sem glih, mislim, da pač Kobe Bryant je meni nurova ikona, pač je teh, pač kako razmišlja, on res nora tekmovalen pa to, ampak vse ima tudi pametne za, neko, lej, pač ja, ne moraš imeti neke, vsi imamo dvome v sebi, ne, vsi imamo neke kvabu, ampak ne moraš zdaj neki zdaj na podlagi dvomov si ustvariti neke slik, lej, en korak po en korak, pač če vidiš prvi korak, naredi ta korak, če to pomeni, ne vem, prideš na trening, ne razmišljati, kako boš ti izhujšil 10 kil, ampak razmišljati, kako boš ti otrgal to danes, to, to vajo, ne, ne, ta ne spoh trening, vajo, to vajo, kako boš ti zdaj 10 ponovitev. Točen to, točen to. In to, to so stvari potem tudi v lifeu, ne, pač preveč se mi zdi tudi s temi motečimi faktori, se tudi sam pač vidim, kako je to, ne, telefoni, te, vse, kar okoli tebe, misliš, še voziti, teč ne moreš normalno, ne, in je to brez pač, da gledaš telefon. Ja, in to je problem in, in potem v bistvu ti se voziš pol ure nekam, ne vem, in spoh ne veš, kako si pršel, da ti se pol stvari nam spomnil. Ne? To so se stvari, ki niso ok. Ne? Ja, ja. Ne, to si dobro rekel, korak po korak. Eno zgodbo sem zanj videl na Instagramu, anekdota, zajec pa volk. Ne vem, če si če slišel. Vidiš, če megla, kako, ja, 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 če ja, ja. Kao, da ne vidi poti, pa moj pun rekel, kao, vidiš korak en pred korak, sabo, ja, no, pa je ta korak, korak nared ta korak. Korak, ne. Ne, to je ful dobro. Ta, pač jaz mislim, da če bi se več ljudi držali tega, sej prav, da ti gledaš. Kam želiš prijeti, ne, valjda, ampak pač, mislim, če, če se zalubaš v, v cilj, boš manj dosegal, kakor če se zalubaš v pač dejansko, mislim, ja, ja, proces, ne, pač v proces. No, zdaj sva v bistvu, zdaj te bom pa tako vprašal, koliko ti je, ok, vem, da ti nogomet predstavlja ful, verjamem, pač mene tudi. Pa v bistvu meni še danes, čisto tako, jaz, jaz nisem, zdaj ne maram več nogometa, pač ne, jaz ga imam ful rad, ful, ampak enostavno sem najdu pač ljubezen v temu, ne, ampak nogomet ti pomeni velik. Če ne bi bilo nogometa, kaj bi bil? To sem rekel, nek drug šport. Ok, kaj če ne bi mogel biti športnik? A te, mislim tako, zanima me, a bi isto mentaliteto predvidevam, da v pelu ne vem, če bi bil arhitekt, primer, no, ali pa fotograf. Mislim, a bi isto probil? Vse je važen je sam ta joy v nečem, kar a razumeš, če je to pomeni, ja, če rad, ne vem, malam, če bi malo, bi bil malar, razumeš, sam bi mogel najdati nek, ja, bog ne dej, ali bi bila pa kakšna poškodba, pridejo poškodbe, ne vem, otrgaš neki, ti reče, alej, nam se več sestavil. Ja, tako bi bil enkrat na tej točki, bi verjeten, bog ne dej, bi, pač, bi se pač usedil, pa preko, kaj kva me veseli in pol, če bi najdel neko, se sem zdaj na tej točki, ker že tudi malo razmišljam za naprej, ne, pač zdaj imam čas, pač treniram še vedno, čakam na novo šanso, na nov klub, ampak vsem pa tudi malo razmišljam že, ok, ko bo cajt, da bom ready, a ne, in, in so se, se te stvari tudi ja, zdaj bom šel delati to trenersko licenco, ker mi je tako pač škoda, se uživam ful v fuzbolu, ampak se mi zdi po karieri ne želim biti tako več opet, tako res ono, da bi tako se nekaj vikende za, za finane, rad bi delal z mladimi, rad bi rad bi prenesel to, kar, kar mi je fuzbol dal, kar sem se naučil, kar sem se veliko naučil, dosti sem fuzbol dal, če sem izkušen, imam veliko znanja, zdaj bi rad pač to dal na papir, da imam pač potrjen, da je to to, pa bom pa jaz pač bi naprej to delal, ampak tako, zazraven oziroma, da, da se, rekel, se mi zdi, da premankuje tega kvalitetnega kadra, predvsem za golmane. In da ni, spravo, tudi ko sem tako gledam v krog po Sloveniji, pa to ni, imaš par trenerjev, ki izstopajo, pa lepa to to. Tako da tle se mi zdi, da je full rezerva in tle bi red res pač neko, ali sam neko individualno, ali pa tako delo. Tako da sam važen neko, da se vrnem nazaj, sam da, da imaš ta joy, do, do, da, da res, če, če te nekaj veseli, boš, tako, ne, boš najdel svoj zakaj, ne? Moš neko, nek, nek, zakaj to delaš, ne? Zakaj? Če imaš ti, ne vem, cilj sam, da boš zdaj izdelš pa sam služil denar s tem ali pa ne, tako moraš imeti nek več, višji cilj, ne? Sej lepo, valjda se vsi živimo od denarja, pa pač brez tega ne gre, ampak denar bo sam po sebi prišel, če, če ti nek kvaliteten delaš, če delaš ti, rekel, za dobro, nekdo je enkrat, en nista en športnik je rekel, da ti bo, ali en poslovni še rekel, ne sme ti biti prvo vodilo samo denar, mora ti, v bistvu, če narediš nek produkt, neko zadevo ali pa če treniraš nekaj,
da boš mogoče naredil to, da bo ne vem, svet boljši s tem produktom, ja, ja, ja. Ne vem, če je to ta elastika v tem, ja, boš rekel, ja. Ok, jaz želim, da bo s tem, bom rekel, upgrade ta fitness, bom rekel, mm. in pač to ti mora biti nek, se mi zdi, neko vodilo, da pač ja, probaš ja, za ljudi okrog sebe narediti, da bo svet lepši, no? Da bo mm. tako in pol se dogaja, bom rekel, čudežne, čudežne stvari in, in, so, in pol pa kar gledaš, zakaj se to meni tako dobro dogaja? Ja, zakaj? Zakaj imam toliko sreče? Ja, ni pač sreča, sreča to, stari. Pač to si strmel si k temu ja, in ti je rata. Točen to. To je dožel to zanč rekel, en isto, en športnik, da ga vsi sprašuje, zakaj ima toliko sreče? Pa je rekel, stari, pač treniram 3 ure na dan več, kot ti, to ni, mislim, ok, je sreča, če zadanem, ne vem, jih 5 iz sredine. Valjda, da je yeah, pač sreča, ampak če zadanem pa enega na tekmo, yeah. ne, ne, vsako ljudem, tekmo, ne moreš, stari. Ker ne razmišljajo, pač ne živijo fuzbala, ali pa ne vem, športa nasploh, na tako, ja. Ali, pa tudi v življenju, pač ni, ja, mm. lahko si ti, ja, serije na lotu pa zadaneš, ja, to je sreča. to je sreča, to je sreča, pač, ampak če pa ti, ne vem, jaz, nijam rad tega izraza, pač sreča, ne vem, ne, kaj se na športu, da so me, da je me nekdo srečal. Le, jaz meram rečem, v futbolu, recimo v slovenski ligi je 36 kol. In če je po 36 kolih prvak, ne moš reči, ali pa da je pol, jo, pa zadnjo kolo, si je bil sodnik. Le, oni so prišli v pozicijo, da so po 35 kolih bili tam. Zdaj, zadnja tekma, pa pa lahko debatiramo, kaj bo 35 kol prej. Mm. Kdo, mm. koga te, kdo, koga, kaj. Okay. Ne moš reči, ne vem, da je sodnik ti vzel to. 36 kol imaš, toliko pike na voljo. Ne moš reči, da je sreča, da nekdo recimo vsi, mogoče kakšne pokalna so, ker je toliko malo tekam. Ja, ja, ja. Pridejo presenečenja, zato so velik, posod po svetu se mm, dogajajo, mm. pa še mogoče ne igraš s polno ekipo, ampak... Res je, ampak liga je pa nekaj Liga druge. Pa to pa ne moš reči, da je nekdo mm. po, ne, po 40 tekmah ni sreče tle v futbolu. Ja, pač ja, imaš mogoče smolo, kdaj s poškodbo, ampak spet to je pol spet stvar, zakaj ja, prišlo ja, do poškodb, ja, kako, ja. Kje, kaj, mm. to spet. Prej si rekel, da se iščeš. Zdaj imaš dve hčerki, enega sina, Tita. Aj pa sem prav rekel, ja. Tita. Ja. Ženo pa psa, to moram omeniti, ja. Zato, ker vem, koga imaš rad. Koliko dejansko družina vpliva na to, da se najdeš? A ti predstavlja družina breme iz vidika tako? A ti pomaga, da se iščeš, ali ti uno... Shit, moram se čim hitreje najdeti, zato ker je družina, familija odvisna od mene. Odvisno, kako si situiran, tako v smislu, kako... Tudi kakšnega partnerja imaš, kako je to, kako te razume. Če imaš ti nekoga, ki rekel, je tudi odvisen od tebe in tako veliko vidim teh športnikov in teh se jih ločuje, pa gre narazen po karjerah. In pol greš malo gledati, zakaj, ker recimo velik partner, ali pa partnerjev je pač pol... Tistom, ko si ti v karjeri, mm. super, se lepo in prav, neko tudi nar je, super, yeah. ne sam. Pač ful je važno mi, da se to že ful zgodi razčisla, da je ona najdla svojo karjero, recimo svoj zakaj, zakaj bi nek smisel. Mm. Ne? In je pač je najdla v tej fotografiji in sva tle in je to ful, ja, tle mi je recimo že, veš, kaj je to prepričanje, da mora biti moški, neko glava, držine, pa to, pa yeah, da mora yeah. biti uno to skala, yeah. pa to, pa nič se ne sme ga... in da mora poskrbeti za celo družino. In pač tle mi je ja, veliko lažje, ko vidim, da je nekdo v tem momentu res tako uspešen, pa, mm. pa da sam raste, vidim, da pač se ne ustavlja in to ti daje v bistvu, ja, tebe tudi razbremeni, ker vidiš, ok, tudi če men, mu rekel, če jaz nam, pač ja, ker ne moraš, mu rekel, nogometu se, imaš tistih 10-15 let in to je to. In, pol je pač, mu rekel, tudi verjetno vložki, oziroma se, razen če redkih izjem, ja. se tudi zmanjša. Ne govorim zdaj uni, ki so pač tekom karere milijone služili. Ja. Ampak normalni nek poprečen nogometaš ali pa športnik. Ne? In je ful važen, da imaš to, mu rekel, urejen odnos. Že takoj na začetku, ne? Odnos in to mm. in tle men ful lažen. Ja, pridejo pa dnevi, se ne bi lagal, če bi rekel, da je vse popolno. Ja, daj se vprašam, šita, bom zmogel to, pa mm. se pa... Ful je važno, da se malo pogovoriš, levo, desno, pa vse bo, ne, pol, ja, itak je pa pol lažje tudi, kaj imaš otroke, v smislu otroke, pač, kaj pogledaš, imaš yeah. neko motivacijo, kaj vidiš to razigranost, kaj pač neben problem ni, im rekel, a veš, ne premostiti, tako res, pač, otroci so, le, za nič na svet se
se ne bi, ne bi zamenil, rekel, tega life ali pa da bi rekel, jo, no, kasneje, a mi je kaj žal, kdaj, da se me to zgodi. Sem imel pri 23, 24, sem imel že zalo, prvo otrok in spravo, takrat se life se malo obrne se za, ja, gre v eno drugo smer. Prej je bilo, pač so bile prioritete čist druge. Zdaj pač so, dejstvo je, da družina, tudi za zdaj, ko smo imeli tujino, sem bil v Grči, je bilo nekako pač, smo skup se odločili, ampak smo rekli, ok, da ne bojo z mano tam, ampak bojo prihajali samo dva, tri, kot so prišli po tri tedne, mi je bilo ful lažje. Ampak zdaj za naprej, če bi šli naprej. Bi šli skup? Ne, se glih to smo rekli, da bi mogla biti res neka taka ponudba, ja, da je, finančno tako, ker se pravim, ona ima tudi kariero svojo. Ja, ja, tle so rekla, da kar kol se bo zgodil, bomo mogli orang, tamale so že v šoli, tamale še vzdel vrtec. Tako da to so, ni več, 10 let nazaj je bilo to prva ponudba, oziroma, ko grem, mene zanima, grem. Ja, ja. Zdaj pa pač malo drugač, je malo drugač, ja, možeš dati vse na vago in prva je pač družina. Če, družina, če bi družina trpela, bi tudi jaz ful trpel tam in razumem, ja, se je valjda itak. Ni vse v tem, tako da po konc koncev, lej. Tako sem rekel tudi to, da po karieri, ja, velikih je tako. Zdaj sem se z unim hokejistom Mušičem, ki je zdaj končal kariero, sem mu dal dres pod strop, ki tam v Tivoliju, sem se po tekmi pogovarjal in rekel, da ga ful sprašal, kaj boš dej, kaj boš dej. Ja, se nisem umrl, ne, se ne grem v dom za upokojence, pač živiš naprej, zdaj pa eni se malo prej bolj znajde, eni kasneje, ampak ni zdaj, ja, se nisem jaz zdaj drug človek, jaz sem še vedno ne izinvar ali pa ne vem, dogor, ja, bom še vedno isti, zdaj pa pač ja, ne bom, enkrat ne bom več na igrišču in to je to, jem še vedno, Mada, tako da je tako, tako, včas ljudje se me tako, me kar malo preseneča, kdaj pa kdaj, tako pač razmišljanje, sej, smo vsi konc konca ljudje, ne. Ja, ja, se to, to je. Težko je pa razumeti, ja, ko se enkrat, ki te poznajo samo kot to in to, ne. Ampak in zaradi tega ima tudi veliko športnikov, se mi zdi včasih probleme te psihične s tem, da nisi več po karieri, ne, ja, oziroma ja, tam proti tako, koncu. Ja, se pravi, da se dvakrat upokojiš, ne. Ja, se ja. Dvakrat upokojimo, ker gremo, končamo kariero, pa gremo v penzijo. Dejansko v penzijo, ja. Tako da, to je dejansko, ni lahek. Veš, ti si enkrat skozi središču pozornosti, skozi to vse se okrog tebe vrti, pa kar nekrat tega ni in je treba znati s tem živeti. Ja, ja, ja. Tako da včasih problem tam. Ok, zdaj pa še zadnje dva vprašanja. Prvi je tako, spet fuzbal, ampak je tako, izstopa ven. Aha. Najbolj popoln, tako overall, igralec trenutno na tržišču oziroma nogometni igralec. Kdo bi rekel, da je najbolj tako, to je to. Tako, kaj je bil Messi pa Cristiano v dobi. Mislim, zdaj v tem momentu je verjetno Haaland, ne. Ok, pa se strinjeva tukaj. Ja. Tle, pač, ja, si statistika govori samo za se, še ti bi res stroj. Pač, gledaj, on sem videl 20 golov, 13 tekem, to je noro. Ne moramo debatirati ničemu drugom. Zdaj, kdo je pa pač ja, malo se, mene je malo ta nogomet tako, mleku, jaz sem se v drug nogomet zaljubil. Jaz sem zaljubil nogomet, ki je bil tako malo, še vedno te dosti romantike. Ja, ja, ko sem bil pač prej, res ono, pač, ne vem, Ronaldinho, pa tisti, pa Rivaldo, tisti časi takrat. Tisto je bilo nek tak lep, romantik, drgačen, bolj počasno fuzbal. Ja, drgačen fuzbal. Ni bil to, zdaj, ne pa vidim tako, meni to ni všeč, da se zdaj tudi pač pa že kakšne vidim, že kakšne mlajše selekcije, že to pač GPS pa to. Pa, yeah. Ful je preč tega, sej super, dobili smo tehnologijo, lahko, rekel, tle ful naredimo korake naprej sam. Se mi zdi, že sem tista ulica ali pa tista ti da neki več, tist, je pa pač, ja. Fuzbal je šel v to smer in zdaj je že tako daleč, da tega ne moramo spremeniti. Ne moraš vzeti tega nazaj, ne. In zdaj pač, če tega ne delaš, si v bistvu pol si že... Si čuden, mislim, si drugačen. Pač, ja, pa tudi pol rezultatih, ker se pravim, fuzbal je šel samo to, vse hitre in v bistvu se mi zdi, če pogledaš, da le generalno gledam, ne vem, da pogledava po celi svetu, je tako, da ne vem, 70-80% golov bo padali iz napak. Sam napake se čaka, skoriti se napako in je gol. Ni tako, da bi neki... Tisto cep, pa naredil un, bum, pa bo gol, pa bo... Pač to se je takrat, ker zdaj res ni več, jaz se mi zdi ta okno teh... Se mi zdi, da je, pač se živi samo teh napak in... Ampak okej, okay, tako je. Meni ta nogomet ni pri srcu, ampak ja,
Zdaj sem že tako daleč v karieri, da pa čakam, zdaj pa zaradi tega nehal. Ne, ni res, ampak ljubezen do nogometa je bila pač, se mi zdi še malo bolj taka pristna, takrat, ko sem... Takrat, čisto začetek, nisem na začetku. Ko sem jo ja. Tako gledal. Ja, vsakeč, ko pride kakšen tak umetnik, se mi zdi, je fajn ga videti, no, da, kako ko se to pač res živi, v bistvu, kako je kaj eno za žogo. No, to je, to je me pač lepo. Ja, ja. Tiste zdaj se mi zdi, da so sami roboti. No. Že v mlajših selekcijah se to me moti, ker ne vidi, namesto, da bi ta male učil, kako bo pač delal razliko tako, da bo dober tehnično, se mi zdi, da je prezgodi že pri 14-15, da jih učijo te taktike na vsak način. Taktiko lahko naučiš, taktiko lahko tudi kasneje, tudi če kakšen let zgubi, pa malo. Ampak tehnike pa ti naoš pri 36-ih dobro. ja, res je, pač res je. Tega, to dobiš tam med 10 in 20 letom, ali pa še prej. Še prej, ja. In, je, in to se mi zdi, tle, tega, premalo. Se je težko biti pametan, se še ja, ne, tudi jaz spolj, ko menjkrat mogoče v te trenerske vode zaplavo bom videl, tam so tudi svoje fore, ne, ampak bi jih temu sledil, no. Tako da, ujde. Se strinjam. Zdaj pa zadnjo to vprašanje pa čaka vse. In sicer, kdaj in kaj je potrebno, da si najboljša verzija samega sebe? Kdaj in kaj? Dobro vprašanje. Tako, kot sem rekel, jaz lahko sam zase govorim in recimo za me je pač bila najboljša verzija mene pred kakšnim letom, dvem, ker sem pač bil na tej točki, ja, nisem branil, ampak sem se sem dal nek cilj. Jaz sem si dejansko pisal, tako v zvezek sem si napisal cilje in za me je pač bilo to najbolj važno, da sem si jaz lahko v nekem momentu sem si napisal, ok, kaj za me pomeni, kaj bom zdaj naredil za fuzbol karijero še, kaj so moji cilji, pač realni cilji in kako bom do tega prišel in pač moš pa te mikro cilje znotraj tega, katere sem se probil pač slediti. Pač ne ratati vsak, ampak ga prilagodiš dano okoliščino. Pač takrat sem si res dal, ne vem, cilj, ok, nisem branil, vedel sem, da bom branil pokal, to je bilo ne dve let nazaj, pa let pa pol. Pa sem vedel, da bom tam spraskal tist pokal in da sem rekel, ok, naredil bom vse, da bom pač pomagal ekipi, da probamo. In smo ga na koncu dejansko, pač ja, pa tako sem rekel, ni to sreča, pa ja, pa je bilo, situacija pa je bila neka stativa, pa je bilo to, ampak to so energije, ki se jih ne da opisati, ne da povedati, ampak jaz sem pač vse, pri sebi sem bil prepričan, da bo, da mi bo ratal, ne, in takrat sem res, ono, so bile moje najboljše zimske priprave, ki sem jih imel. Vstaje zgodi, res sem vse podredil temu. Zdaj, kako sem rekel, če imaš nekaj tako rad in če imaš ta cilj res tako, da nisem cilj na papirju, ampak da je pol, da ga tudi da delaš, tako kot smo rekli, en korak po en korak. In ja, pri meni je bil pač cilj napisan en januarja, v resničen je bil pa takrat ta cilj maja, junija. Ne? In to so vse tiste, recimo ja, in tako jaz konkreten primer sem ti zdaj povedal. Ja, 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 pa se ne. Za me to pomeni, pa jaz ne moram za druge, ampak ja, jaz mislim, da je to, tega primankuje, pač teh jasnih ciljev in potem znotraj tega cilja, pač potem teh korakov, če to treba na dnevni bazi. Ja, se tudi jaz ne delam tega, skozi mi je kar malo jezik daj, ker vem, da nisem dal tist dan 100%, pač. Fajn je, če rasteš vsak dan in da se pol se gut počutiš, ker pol zvečer zaključiš, pač ok, gut mi je. Nekaj sem naredil danes. Recimo, treningi so najboljši, ker mi je muka iti na trening. Ampak ga narediš? Zdaj, ker sem treniral, v bistvu, zdaj mi je težko, ker nijam, tako sem rekel, nijam cilja pred sabo, tako sem rekel, zdaj bom pa pokalni prvak, zdaj bom pa naredil vse, da bom prinesel kanto ali pa karkoli. Zdaj tega ni, ok, ja, cilj mora biti, da klub dobim. Sam je toliko enih, da se mora stvari povezati. Da mora biti na mestu, da bom jaz pač do tega prišel in je težko se zmotivirati, da treniraš v tej smeri in ja, pa pride dan, ker ne moreš, pa reči, da grem na trening, ja, je good feeling, pa ko končaš, ker veš, da si, lej, mene ti mora, ok, naredil sem vse, tudi če zdaj ne dobim kluba, bom rekel, lej, sem rekel, zdaj bom naredil, lej, kakšen ta dnev do poletja, bom treniral pač, kakor da manj klub oziroma da sem v pogonu, pa če bo to zadostovalo oziroma če bom najdel sredino, če se bo malo poklopil, če bo ta, tako sem rekel, energija se poklopila, bom dubil, če ne, life goes on, spravim, so drugi cilji Bravo. In greš dalje, tako da... Nice. To je to. Lepo. Tako da, evo, Nate Widmer, hvala. Hvala. Poslušajte pa čakajte na naslednjega.